pilna. Ob dveh čez polnoč, krokleti so mi imel desno spišten pas na boji, na rami dvocirko. Tak sem tiho šel iz hiše. Ko sem zaklipal večna vrata, sem se odrl na nebo in se razveselil. Nobenega oblaka, nobene lise na nebesu. Sama, čista, na gosto v zvezdah trepetajoča božja dlan. In sem se napotil. Noga ni občutila grudave poti. Teža skrbi je drsela z ramen. Čelo se je jasnilo. Naprej je vzklikalo v duši. Naprej, saj to je kakor pot do paradiža. V gozdu me je obognil, že čakal moj lovec. Dobro jutro. Dobro jutro. No, in kako se vam spi današnji dan? O, snoči sem šel oprezovat, pa se je pripeljal na ono bokov. Starec vam povem, da takih ni mnogo. Ej, stari petelin so pretkani, po trebu hodi za kruji. Pa že zleti, vse sliši hodije. Mladega naskakovati igrača, prusi in pokat javen dan, da bi človek z voli prijezdil hoden, prav zares. No, kmalu se bo začelo svitati in moj sinočni lepi starec bo zapel. Mora na vsak način biti še nekje tukaj v bližini. Za vsako drevo vem, kjer ponavadi poje. Gremo za njim. Pa pojiva. Pogasila sva ogen in se napotila na okreber proti vrhu. Nad visokim borovcem se je slišalo plahutanje kril sove, ki je bežala pred dnevom v svoje skrivno bivališče. Zvezda za zvezdo je ga smila, toda moj lovec ni imel trenutka, da bi ga privoščil vzhajajočemu jutru. Zdaj pa zdaj je zaslonil dlan za uhr in obračal gravo na levo in obračal na desno. Petelin je zapel. Spoda je na stari bukvi, na rogu gozda in je že drzo po strnini navdol, jaz pa za njim. Čedalje razločnejši je bil glas petelina, razdalja se je trčila. Sprva je bil prostor celogoden, pa so prišli jarki in potam je vnesnega na debelo, da bi se jih ogibala, ki je neki vzak trenutek je naročen, torej naprej, naravno do cilja brez ovinkov, saj sva že čisto blizu. Na zadnje pa, nova, leva, do kolena v snegu, desna dvignjena, petelin premokne. Pet minut novenega petja več, midva visiva v kotani. Z desno nogo se ne smeš upriti, da ne zahrešči sren, leva noga omahuje. Če naj jo je zaslutil. Vendar, krepko mlaskanje. Bo, je že zapel, hitro, hitro nogo iz snega, na kolena, tri krepke sunke iz kotanje sva, na roku čepiva, petelj ne premoknil. Kakor okamenila, upirava pogled v tla. Počasi, pretitno, pogled k višku, zagledala sva ga. Na stari bukvi je stal. Na stari bukvi je stal. Kakor da bi nekaj sumil, toda mi pa nisva trenila z očmi in dihanje je bilo neslišno. Monk,
kdo bi govoril, kadar ima besedo kralj. In vendar on želi govorice. Vznejevoljen potrese svoje bujno perje in se zamišljen sprehaja po veji. Kje ste, kokoške, ljubice? Ali vaša trava še počiva pod kreljutjo na mehki pirnici? Da ni se, pa se ne kanete, ne slišite, kako se razlega pesem o ljubezni. Se vam zdi moja pesem prestroga, premoška? A, venorice, mladcev čakate, mladcev sladkogolkih. In je oprezoval z napetim bratom. Toda klopi klok, grobni mir. Jeza je ugasnila, zopet je zaigralo srce. Razprostrl je krasoto svoje obleke in zadonila je pesem. Saj še 20 korakov, še vrob tega grma, na snegu sva obstala, peten je premolkla. Obstal, povesil perut, sklonil glavo, kakor da bi mislil težke misli. Morda misli o ljubezni. O tisti ljubezni, katera edina ga oslepi, da ne vidi smrti, ampak vidi samo življenje. O ljubezni, ki daruje sebe, da nahrani druge. O tisti edini začetnici vsega velikega, ki lije v dušo moči. Pozdravljena kraljeva ptica, ti simbol ljubezni, porodnice vse velikih dejanj, od začetka do konca sveta. Tedaj pa se je zgodilo nekaj, da sva oba zatrepetala. Podlogčevo nogo se je vdrl sneg, resk, na bukvi pa štroh, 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 štroh. Peterin se je preveril. S plovukom sem zamahnil za črno črto, ki se je izginila za Peterino. Nasviden je Peterinček, april je še to. Kaj se daj, gospod? Taka borba za ston. No, pač ne bila za ston. Peterina sva slišala in videla, se ni, da bi morala moriti. Lovec, ki gre samo za to na lov, da bi ubijal, ni pravi lovec. To so besede, gospod. Ampak, da bi strelec bi me bil ozmerjal, takih lovcev ne bodite na Peterina. No, ker nimate več daleč domov, to lahko greste. Jaz pa pojdem vrh hriba in se vrnem po drugi strani. Če pa je vaš namen tak, potem prosim takole. Za vsako drevo vem, kjer ponavadi boje. Če se vam ne smilijo stopinje, pojdi pa za njim, utegnete danes še streljati. Troje grebenov sva prekobalila. Troje hudih strmin preplezala, opraskana od grmovja in robide, mokra na koleni, o Peterinu nič sledu. Meni se je zdel ta divji pohod že kar nespameten. Na vrhu pa je skoraj zasipo vame. Postojte! Na Borovcu je, na sredi drugega hriba, in je že drsel po hribu navzdol, jaz pa za njim, kakor blazna sva drvela. Dovolj je verel in se ustavil na kozi stezici. Zdaj pa, oprezno, uprek na greben, pa ne boste več 50 korakov od njega. Lisjak se ne more previdneje tiho tapiti, kakor sva se midva. Še ptiček na drevesu, pod katerim sva lezla, ni obmolknil. Ko sva neslišno
pripolzela do roba, sem spet za grmom pogledal proti borovcu. Veja se je šibila in gugala, pedelje ne grizo poganke in jih objestno metal na tla. V istem hipu je ušlo sonce izza obzorja. Bogati žar, ki so se razlili po lesketajočem virju. Petelin je razprostrl svoja krila, na šopirju repov pahljačo in se zveličastno kretnjo obrnil proti soncu. Potem je sklonil glavo in jutru pozdravil. Na to pa iztegnil vrat in zapel pesem vzhajajočemu soncu. Spričo krasnega prizora se mi je ustavljala roka, ki je dvigala puško. Toda nestrpni moj spremljevalec je že priganjal. Prištite! Do krava je jeknila. Petelinu je klonila glava na prsi, kjer je občutil pekočo bolečino. Zadnja pesem. Sonce. Zadnji pogled na to vroče srce. Na to je omahnil. Moje srce pa je prevzelo čustvo, v katerem je bila greh.